Kako so se ženske v literaturi kot nečem, kar nam je še danes dostopno, prikazovale? To so bile neustrašne, pohotne ženske, ki se jih je bilo treba bat. Ne? Bile so prefrigane, držale so skupaj, z njimi se ni bilo zahecati. In to upodabljanje žensk kot pasivnih, aseksualnih, moralno superiornih biti moškim, neki morajo zdaj sebe brzda zato, ker moški se kao ne morajo, ne? Svojih gonov. Ne? Ta podoba ženske se je lahko uveljavila šele po tem 200 in ponekod 300 letnem ustrahovanju s čarovniškimi procesi. Bi rekla, da nekako najpogostejše oblike spolnega nasilja med mladimi so zagotovo neke oblike spolnega nadlegovanja, ki so problematične z vidika predvsem zaradi tega, ker jih odrasli pogosto minimiziramo. Jih razumemo kot nek integralni del odraščanja med mladimi, da pač mladi so takrat v nekem obdobju odraščanja, formirane in tako naprej in jih zelo pogosto ne razumemo kot resne. A lahko povemo konkretno kaj, o čem govorimo? Recimo o šlatanju. Zato je recimo to sporočilo, ki ga velikrat dajemo na področju spolnega nasilja, je pač fantje bojo fantje. Taki so bili in taki bojo. Ne? Tako problematično, ker daje nekak res to informacijo fantom, da sami ne morejo nič narediti. Taki so se rodili in taki bojo umrli. Ne? Take so bile generacije pred njimi in take bojo generacije za njimi. Pa to absolutno ni res. Razpravljajo o tej teži teh kaznivih dejanj, torej kako so to huda kazniva dejanja, kako so grozljiva, kako so res najhujše, kar si lahko na tem področju zamislimo in tako. Ampak hkrati pa še vedno posegajo po teh najblažjih sankcijah, ki so za ta kazniva dejanja predvidene. Večina ljudi mislila, ne, da gre tako pri spolni zlorabi kot pri spolnem nasilju v odraslosti, v bistvu zato, da imajo storilci neka seksualna nagnjenja do oseb, ne, da imajo v bistvu neko tako neustavljivo željo po tem. Ne. In je to v bistvu zelo zgrešen zaradi tega, ker zloraba se dogaja, mislim, in spolna zloraba in spolno nasilje se dogaja zaradi tega, ker ima storilc neko veliko potrebo pomoči pod nadzoru, vpliv, mislim, željo po nekem vplivu. A ne. Manj, ko ima ženska moči, da bi se branila fizično, strukturno, da bi šla na sodišče, da bi imela denar, da bi plačala odvetnike, da bi šla na policijo, da bi imela vpliv na ljudi okoli sebe, večja je verjetnost, da se ji bo nasilje zgodilo. Mogoče je to prvič, ko sem se zavedala, da me ljudje tretirajo drugače. Stara sem bila 11 let po moje, ali pa 12. To je bila moja prva služba v lokalu in tudi moja prva služba in sem rada tam delala. Bila sem stara 19. V bistvu smo bili na enih delavnicah, to je bilo malo povezano tudi s kulturo na nek način. Zgodilo se je, ko sem bila stara 20, 21 let. V bistvu se mi je ta dotična stvar zgodila v prvem letniku faksa. Moja zgodba sega že kar precej časa nazaj. Kot samski velikrat tudi narediš res take bedarije, no, spustiš se v stvari, ki jih recimo nočeš. Nisi sama, nisi kriva. Nisi sama, nisi kriva. Mogoče sam še to, to, kar smo imeli v predstavi, vedno v gledališču zatiranih, so resnične izkušnje ljudi, ki smo ustvarjali. To, se pravi, mi si nismo zmislili neke situacije, ampak so to bile izkušnje ustvarjavcev predstave. Ne, sem tako. No, skratka, in potem ne, je bila to tudi
zame, no, neka lepa priložnost, da smo se pogovarjali o tem, kdaj si pa lahko oseba premisli. Nisi sama. Nisi sama.